Ja, pri tebi vidim, da ima video malo laga. Ja, se verjamem. Ali je pa tako Ali je tako, da ne vidiš, da ne slišiš, da ne vidiš. Tako v bistvu je dober, ker če gledaš v video, ali te ne vidiš, a veš, da mu video zamuja, tako da je v redu. Ali ima ta, a veš, on zna na mic petne na matrico, ne, a veš. Da Ben opazi, da znam ali kaj. Lej, točno to je trik, stari. Neke stvari mi še zmeram ostajajo skrite, veš, tudi samo pred mano. To je ta trik, stari, da skriješ z majkom, da ti lahko fejkaš. samega sebe presenetim, je zdaj že kar v redu. Še malo si te srednjo obrv porediš, pa už Fred Miller 2, stari, sploh ni problema. Dobro, okej. Ne vem, če li hoče, pa je kaj drugega. Vse so vsi tele, a veš, vse, kar se dogaja na tele, na sceni ponavadi. A spi na lovorikah ali kaj? Novo plato dela. A se je umaknil? Ne, meni se zdi, da imate z mulcem studio, pa snemata male bende, pa to. Res, je producer rato, ali kaj? Pa se on je že skozi, mislim, ni bil producer, ampak je pa produciral svoje stvari, kar je bilo tudi slišati. Evo, če je to, je to. Wikipedia ima svoje modele. Valjda ni zebancija. Je pa bolj škrbina, kakaj, tako da. Ampak en odstavek je, v bistvu je več, kakor je o zemlji napisano v Štoparskem vodniku, tako da ni tako slabo. Pol je v redu, ja. Pol je v redu, ne, niso ga ven fuknali, pa kaj tazga, veš. Ja, jaz sem se danes dal v primerno upravo, ne glede na to, da snemamo od doma, ne. Sem se dal v Arturjevo. Jaz imam pa nov šlafrok, ampak kje pa je? Tamle je, sam je a veš, Kaj imaš svilne tega, ali kaj imaš vljujo? Ne, tak. Ja, kar roki bil bo. Puhak, a veš, puhak, kaj ta vroč. Razumem. Ja, se taj tudi najbolj topo, ampak je, sem rekel, se spodob. Mislim, pravilno. Škoda, ker poslušalci pa poslušalke nimajo videa, ampak Ne, prav nič ni škoda. Ne, čisto v redu, it's all good, vse je v redu. Jaz imam ta lepo srajčko, to ne vem, kaj je. Majčko imaš res je lepa. Majčka, ne srajčka. Jaz lahko potrdim to, tako da za vse Ti zdaj jim lahko malo lažemo, veš, ker nimajo slike. Ja, ker drugače imajo, ne? Kako smo vsi v seksi opravah. Ja. Režija lahko date, you can leave your hat on od spot. Ja. Moj kovk ne vem že, če je za te plese, ampak v redu. Važno, da prideš, važno, da si seksi, stari. To je važno. Dvisa, če imaš kovk s kovkom, pa mogoče še bo. Manj je več, ne pretiravati, ne? Kva, štartamo, ali kaj? Ja, tole moramo reči, ne, da danes se sliši, da... to ni tale športanje, očitno. Zdaj, ko smo te zdravstvene težave naše obdelali, ne? Ja, pa predlagam, da režija spusti avizo. A ker doktorju pošljamo skupen posnetek? Ja, kar dajmo. Da nam bo diagnoza pol postavil, da jo spet malo prešparamo. Tako. Ja, pejmo na avizo, pejmo. Ok, dober. Zdravo, to je podcast o življenju, vesolju in sploh vsem. In tudi v enem poglavju Štoparskega vodnika po galaksiji. Mi pa smo Aljo, Peli in Zi. Naročite se na naš podcast, da bomo vsak ponedeljek zjutraj avtomagično v vašem predvajalniku podcastov. Ja, no, prejšnja epizoda, dajmo. Ja, Monopoly smo obdelali, ne? Res smo ga. Sem objavil na internetih ta, da je bilo. Si objavil, ja. V bistvu Bajega bi lahko napisal po svetu komad. Vidiš, ta smo ti uradili od igre mama. Jo, to le bo pa don zanimiv. Zakaj je vsem krehu? Ja, zgleda, ja. Ja, smo imeli še kaj tazga.
Ja, seveda, ne. Fordu se je mudil na žurko, pole pa Slarci tudi rekel, da se tudi ne mu mudi na žurko, pa sta šla. Da je bilo res fajn, da bi šli na žurko, ne? Ja, mislim, valjda. Kdo bi pri zdravi pameti zavračal napovedano žurko? To je res. To je tako, kot piloti pravijo za padalca. Ne. Kdo bi pri zdravem razumu skakal iz polno delujočega aviona? Ne. Približno tako je. Ja. Pač greš, ne. Ja, no, to je bilo. Zdaj pa rukamo opozorilo za Kvarnik, ker nas čakajo časovna potovanja. Ja, ali bo? Ja, bo. Dobro. Ti povem, da ni sam kašelj nadloga, ampak tudi časovna potovanja so nadloga. V bistvu res, ja. To smo že ugotovili. To je bilo že enkrat prej napisano, Ja. Stvari, da bi kdo postal svoj oče, ne, pa da bi neke take zaplete lahko prišel. Te časovne zanke, pa lupi, pa tako, pa kako se to zapre. Pa... No, ampak jaz sem šel pol malo pogledati, če so pač možna, časovna potovanja. Ne? In tako da znanstveniki glik zdaj iz predavalnice te ne fuknejo ven, če omeniš, da bi bilo možno. Ne? Teoretično je možno, kao, ja. Sam zdaj... Stephen Hawking je pa rekel, da bi bilo v bistvu, da pač zaenkrat ni možno, saj v takem smislu, ki mi poznamo, ne, da bi se pač vračali naprej nazaj, ne, ker pač tega zaenkrat ni še noben naredil, ne, prav pa glede na to, da to ne bo možno, to pomeni, da ni še noben, v bistvu, da nismo bili deležni trume turistov iz prihodnosti, ne, ki bi nas hodili gledati, veš. Ja, tako, kot tukaj pravijo, ne? Tako, kot se tukaj isto pravi, ne? Tukaj je lepa zgodbica o tem, kako pol mal naprej. Kako je točno to se dogajalo. Pač ni, ne, ampak da recimo, ne, da pač pri tem time travelu, ne, recimo, oziroma pač če bi hitrostjo večjo od svetlobe, ne, letu se pa pač te pozna razlika med Zemljo, ne, pa med unim. To je pa po relativnostni teoriji, ne, da je pač v bistvu čas odvisen od dojemanja oziroma ne. Tako, ja. Ja, zato ni treba je to vesolje, lahko že na vlaku probaš. Ni tako, da je ena od utemeljitev že tako, da na vlaku probaš. Sem pol bral od dveh dvojčkov, ki so delali pač poskuse na njima, ki sta bila pač oba dva astronauta in so pač en je bil en let v vesolju, pa une brzine, pa tisto. No, in sta se pol zafrkavala, da prej je bil on 6 sekund starejši ali 6 sekund ali 6 minut od brata, ne, pa je bil pa, ne vem, 5 milisekund več, veš, zaradi tega, ker je pač sam dober. Eni se v to zataknejo, lej. Ja, lej. Red je red. 5 milisekund pa 5 milisekund. Ja, tako. Ni majhen čas. Sicer dvomim, da je to ginekolog pri porodu upošteval, ampak... Ja, lej, tako če ni vedel. Če pa vedel, pa bi. Ginekolog pri porodu ne da niti ni upošteval, najbrž niti izmeril ni tega takrat še. Ja, seveda, ne. Mislim, ker nikoli nisem videl, ne vem, da te na porodu čakala, veš, tako kot pri slalomu, veš, da te z unimi štoparce oziroma dajo čez ta zadnja vratca prletu, veš, ne. Ja, ampak če sem mal hudoben, ne, pri astrologiji je pa pomemben, ne. Dobro, tam so minute, ne milisekunde, ne. Kaj pa če si glih na prelomu iz enega kozovca v drugega, pa to, ne? Ja, sem tam minute šteje, ne, sekunde, še sekunde, ne, kukor jaz vem, minuta je. Ja, sej, ampak vsaka minuta ima zadnjo milisekundo, veš, tako. Ja, pri kotu, ne, a misliš pri kotu ali kaj? Ja, tako, ja, kam boš padel. A veš, planet je poštel. Kjer planet boš padel. Ja, vem, zdaj ne boš čist determiniran z unim planetom, ne, tako, kot bi bil sicer. To ne bi bilo ful več enih stvari, ne, tako da. To je približno tako verjetno mišljen kot genska analiza, veš. Imaš, ne vem, 65% možnosti, da boš dobil raka, ne,
Ali pa ne, če ti naredijo DNK analizo, ne vem, nekih. S tem, da tiste dejansko znanost, uno drugo je pa horoskop v bistvu. Ja, no, vem, ampak na koncu ti zunih, zdaj če si unga slišal, da imaš pač, nekdo je slišal, da ima 65% možnosti, da dobi raka, en je slišal pa, ne vem, da ga ima 35% možnosti, da ga ne dobi, ne? Ne. Ja, no, to je res. Ja. Zdaj pa kaj se bo temu pravijo pa v psihologiji, kako samo izpolnjujoča se prerokba, ne, a veš, to, kar si slišal, tiste bo zgodilo, veš, ne, tako da. Ja, sej. In ti izveš dal tudi poudarek. Je jeba, da ti tako stvar ne povejo, ker se lahko pol na to ubesiš, ne, če si take sorte človek, ne. Ja, ker pol samo o tem razmišljaš in pol te točno to se zgodi. 65% imate, da te v avtobus povozi in pol se cel življenje bojiš, da te v avtobus povozi in pol te res avtobus povozi. Pa smo spet še pri tem, da je ta dodatna psihološka zanka, ne misliti na belega medveda, kdo je že bil Dostojevski, ki je rekel, da ne misliti na belega medveda. Ja. In kaj delate zdaj vsi? Živijo, mislimo na belega medveda. On bi pol recimo vstal, ker bi mislil, da ga bo avtobus povozil, bi vstal v svojem stanovanju v 12. štuku, ne, in pač ne bi nikamor hodil, zato da ga avtobus ne bi povozil. Ampak kot bomo v naslednjem poglavju slišali, ne bi se verjetno nekomu lahko tudi to zgodilo. Tako? Napoved naslednjega poglavja že kar zdaj. Sam je res. Sicer za en teden, ampak nekomu bi se znalo to zgoditi. In kdo bi vozil avtobus? Ne, kvarnik smo sicer dal, ne znak za kvarnik, ampak ne bomo povedali. Ne za naslednji teden kvart. Ne bomo povedali. Ja, mislim... Čeprav mogoče lahko tudi, ker drug teden bomo veliko govorili o tistem, kar se bo dogajalo. Tako da veš, pol poglavja že kar ta teden povemo. Okay. Čeprav to bi bil precedens tak, da... Lahko damo pa malo teaserja, ne, za drug teden. Drug teden bo črn. Kaj bo? Veš, kaj bo drug teden? Drug teden bo dramatičen črn, se hoče reči. Drug teden gremo v katedralo sovraštva, to lahko rečemo. Tako. Ja. Katedrala je katedrala, ne. Vsi metalci imajo fetiš na te stvari. Vala, sploh na skrunt katedrale, ampak hajde. Enoč, ne, mi moramo še klele ne ostati v bistvu v teh časovnih potovanjih, ne, pa v pisanju pesmi, pa... Ja, tako je, ja. Zanimiv, ne, zdaj, v tem poglavju v bistvu zvemo, kako so se ta časovna potovanja sploh začela, ne. Oziroma začela, kako so pripomogla, kaj je pripomoglo k popularizaciji leteh. Ne. Kako so se začela, v bistvu ne vemo, zato ker avtor pravi, da si rabil 4 življenja posvetiti hipermatematiki, preden si jo poštekel, ne, kar je bilo pa praktično nemogoče do izuma časovnih potovanj, tako da v bistvu noben ne ve, od kje so se znajdla. Ne. Tako da v bistvu tak catch-22 je bil. Ja. Rabu si, ne. V bistvu, ja. Rabu si je full cajta, nisi pa mogel dobiti, dokaj nisi pogruntil časovnega potovanja. Ja. Jaz bi rekel, da je to tako kot s kuro pa z jajcem. Ne. Ni šlo linearno, ne. Ni bila sam zadnja kura pa prvo jajc. Ne. Nekaj je bilo, ja. Nekaj je bilo, ampak mi v bistvu vemo, kaj je bilo tle. Ne. V tem primeru je bil pesnik Lalafa. Pesnik Lalafa. V glavnem, ne. Pesnik Lalafa je bil, zanimivo, da se v tej knjigi kar dosti pojavljajo neki pesniki, ampak ja, ta je bil v bistvu iz neke dolge dežele, ne. Z dolge dežele Efa, in je v bistvu pisal pesmi, ki so bile strašno lepe. Zelo lepe. V bistvu iz čist takih navadnih razlogov, navadni razlogi za pisati lepe pesmi, se pravi, narava je lepa. Tako, ljudi so se dotaknili te pesme, ker so bile take čutne, lepe. Ja, svoje občutke, ki je bil, kako čutom gost, kako... Pa v deklici, kaj je čutil do dekleta, ja. To. Tam se je zelo razpisal. Ja, vse take stvari, ki so pač
Ponavadi pesmi so. Ki so v muski moderne. Ja. Tako. Klasičen tak asortima tem, ne, v bistvu. Ja, neč kaj presenetljivega, da bi rekel, ne glede na to, da smo v vesolju, pa gor, pa dol, pa druge galaksije, pa vse skup, ne? Ampak ja, čisto klasičen. Bolj preproste, kakor so bili komadi totalnega razdejanja, ne? Ja, vsekakor. Čakaj, bolj preproste? Ja, seveda, ker tam sta bila pa fant, pa punca, pa luna, ki jo je raznesel pola, veš. Ja, dobro, tam je bil bolj naranžma, bi lahko rekel, ne? Tam je bil bolj naranžmaju so delali, ne pa to razdejanje, v bistvu pisal komade samo zato, da so bili bolj močne efekte. Da so nekaj razfukalo. Da so lahko planete razstreljevali tam prosto po galaksiji. Ja, tako da, on je bil v bistvu sočuten pesnik. No, ja, zelo, mislim, zelo lepe pesmi je pisal. Ljudje so tudi to zapopadli, bi človek rekel, ne? Ja, ampak zanimivo je bilo, ne, da je on v bistvu umrl tako kot, kako bi rekel tem, če bi bil na ta pravem radiju arhetip umetnika, ne, da je umrl reven. Ne. Ja, pač koliko se spodob za umetnike, ne? Tako, ja. Reč podobač, bi se spodob. Arhetip je lepo si umestil. Lepo si umestiral. Lepo, zelo lepo. Sem me premostil, ja. Ja, zelo lepo. Ja, ne, pač, kako bi rekel, klišejsko, če bi gledali film, bi rekel, to je čist brez veze film, vse klišeje so naredili. Pisal je v naravi, v ljubezni, po vseh tega pa je pa še reven umrl, ker ga Ben ni maral. Ja, ampak, a veš, so pa ljudje, ne, so pa pol to njegovo poezijo najdel in je ratu posthumno cel hit po galaksiji, ne, v bistvu. Tako, ja, ne. Avtor piše, da so pesmi stoletja razsvetljevale in pojile življenje številnim ljudem, katerih dnevi bi bili brez njih temnejši in pustejši, mislim, a veš, ne. Ja, ljudje so se najdli, ne, ljudje so se najdli noter, kar je, mislim, point umetnosti, ne? A veš, so se najdli noter. To danes bi bil Netflix, ali kaj? Ja, lej. Mislim, pustejši dnevi, ja. Pa to pa... Ne znam da se najdeš noter, ja. A si ti znaš predstavljati zdaj svojega otroka, ki bo stopil na pust deževen dan, ki bo stopil do knjižne police in si bo Prešernove poezije dol vzel in jih bo prebiral do večera. Ne vem, z katerega vzporednega vesolja bil tam, ampak... Če je 8. februar, ja, drugače pa ne. Aha, ja, okej. Ja, drugače pa bolj v vzporednem vesolju, ja. Čeprav bi mogel, veš, po mojem ne bo švoh, ne. Mislim, se ne sam Prešerna, se še kdo drug kaj napisal. No, ampak zdaj smo tako dali nek stereotipa, veš. Imaš prav, ja, pa tudi on je deklico imel, ne. Pa tudi on je zaslovel pol, ki je bil že mrtev v bistvu. Tudi, ja, tudi recimo. Zares, tako da, ja. Ja, no, v glavnem, ampak pol se je pa zgodilo to, ne, da pride do odkritja časovnega potovanja, ne, in pol so pa eni strici, ki so delali korekturni lak, koliko mi je všeč, da je bilo to zapisano v 80-ih. V bistvu po domače Edix. V naših cajtih se mu rekel Edix. Ja, zdaj je korekturna miška, zdaj ni več Edix. A res? Korekturna miška? Jaz sem napacavil z unim penzelom, ne? Ne. Ja. Kaj tam potegneš? Mislim, kar primeš. Zdaj ni korekturni lak, ampak je korekturni trak v bistvu. Ja, v bistvu je trak, ja. Brez veze. Še to so uničili, si se imelo fajn pacati. Ja. A ne? Pa pol, ki si na frišen še napisal gor, ki ti je kar tudi prijemal, pa vse je super. Ne, ti si bilo slabo za kuli, ki je pol se lahko posušil, če ga nisi strajbil, se je posušil pol kuli, je bilo navaren. Ampak itak si šel takoj čez pisati. Itak, kdo je pa čakal? Mislim, jaz niti nisem popravljal. Ti se bilo samo neki cajtov modern, se mi zdi, ni bilo to tako. Ne, v naših cajtih je bila bolj pivna najprej. Ja, vse se je začel s pivno, a veš? Tako? Uno Jolijevo iz Avstrije, iz KGM. Pivna je pa bila, pivna je pa tabul.
Pa če smo v Jolly, bila je še una, ne vem, kaj je bila druga firma, naša je bila, ki se pa tu dela, ampak če smo v Jolly, je bila pa Hrvaška ali neki. Ni bila Tozova, kakva Tost ta je bila, ni bila pivna. Zna bi, da je bila Tost firma, ja. Taka, jaz vem, da je bila bela pa plava, se je bila podobna Jolly, Jolly je imela una lepo unga Jollyja gor. Tost je bila, samo una je bila pa zanačka sam Satan. Za prvi B je bil tako enakovrednik, ki bi se danes, ne vem, z enim orankautom vozil. Ja, itak. Nekako so te kot pol božanstvo sprejemali ali karkoli. Tako rekoč, to je bilo statusni simbol. Mi pa nismo imeli vsi pivne Jolly, ne, ni bilo jogurt problem, Jolly pivna je bil problem, pa barvice Jolly. Barvice Jolly nisem nikoli imel, pivno Jolly sem pa imel eno ali meni se zdi, pa je bila 100krat boljša kot ona Tozdova, ko je bila res krep. Ti si bil sam za sošolce metati. Mislim, pa še ti. Ne, uno si razdrl, pa si uno ven potegnil, pa pihalnik naredil. Tako, to za pihalnike. Za pihalnik je bila pa vrhunska, to je pa res dobra. To je bila dobra plastika, ta trda, ki se lahko tudi v zadnjem žepu nosil, pa je bilo. Sej mogoče zaradi tega niso dobro delali, ker smo jih mi vse razstavili. Ja. Po moje je tukaj bil glaven problem. Ne, jaz se zanikam to. Jolly je bila tabul. Jolly je bila tabul. Jollyjeve se ni dale razdrt, ker je bila z ene strani pivna, z druge strani je bil pa svinčnik. Markar je bil ne, je bil sam, nisem bila vse, je bila tudi sam pivna, če se prvo spomnim. Je bila tudi, ne vem. Mislim, je pa se spomnil ta moment, ko je bila dvojna, da je pivna po markar. A se spomniš, ko une Tozdove se je dalo obrniti, pa si od začetka si uno pivno obrnil, veš? Najprej. Valjda. Ko si upal, da bo mogoče še delala kakšen trenutek ali dva, pa itak ni, pa če je šla v pihalnik. Valjda, pihalnik. Mularija se pa zdaj sprašuje, a veš, skupaj ti že tole igrico za Nintendo, ta novo. Mi smo imeli pa pihalnike. Ja, ne vem. V glavnem, ja. Good times. V glavnem, te tipi ZX-a so se odločili, da bi bile te pesmi lahko še lepše, ne? Če bi jih on v bistvu, ki jih ni mogel editirati, ne? Koliko bi bile še boljše, če bi on to lahko popravljal, a ne pa vse skupaj. Tako, ja. In so se vrgli v časovno potovanje in so mu zadevo ponudili in ga celo prepričali, ne, da je... Ja, da ni bilo lahko, ampak ja. Ja, je mu rekel, pa če le umetniki... Dobrega marketingarja je dobil pred sebe, razložil me, kako je na stvari, ne. Razložil me, kako je na stvari, zdaj že ti bogat lepo, vse bo v redu. Vse umetniki je bil malo najprej, ne. Ja, zvidel še una punca, ki ga je pustila, ki je tako lepe pesmi pisal, ga pol ni pustila, zaradi tega, ki je bil tok nalovdan, pa sta se pol preselila v hišo z bazenom. V mestu pa vse to, v mesto pa nista imela časa ni imel sploh časa več za pisanje, ker je hodil v prihodnost v bistvu na razne talk shove, ne. Tako, cela zvezda. V bistvu je bil ratu influencer, ne. Ja, ne, pač v preteklosti je šel, prepisal kakšen svoj star komad, malo s korekturnim lakom popravil in prišel nazaj, ne v prihodnosti in nabijal tam po medijih, koliko je rockstar je rato, a veš, ne? Ja, v bistvu, ja. Čeprav v bistvu je bil plagiator, ne. Samega sebe si tako, ne vem, če je plagiator pol, ne. Zakaj pa pol ni kar tam v prihodnosti vstal pa iste pesmi napisal? Zakaj je mogel v preteklost hoditi pa jih prepisovati? Če je že vse napisal. Zato, ker so bile že napisane. Zakaj bi se matral? Ker je lažje, veš. Sam, če je to iz njega prihajal, ne? Ja, lej. Takrat mogoče... Če mi je že bajto pa vse pa... On ni mogel v prihodnosti une bolečine, ki ga je punca pustila doživeti. To je res. In ni mogel tako lepega komada napisati, ne? Ja, ne moreš doživeti napisati nekaj, če nisi doživel, mislim, vsaj ta drugič. Po mojem, da bi njegovi v prihodnosti izgledali tako, veš, video bi izgledal kakšen rap komata, veš, ki z money gun streljajo od narukol, pa babe v bazenu, pa ne vem kaj vse živo. Tekst bi bil pa tudi približen tak, zdaj sem tlele v moj ta veliki bajti, imam full nara, bejba je še zmer tle, a veš, mislim... Vidiš, to je to. Ja, mislim... Še zmer bi bil lahko slaven, sam pač, veš, če ne bilo časovnih potovanj, bi bil pač reper, veš, ne, pa bi razlagal, koliko je on full, ne, največji hudec in the neighborhood, pa ne. Ja, lej, ni bilo isto, ni tega doživel, veš, tako da ne more, pač je šel, je bilo lažje šel, ne, malo nazaj, pa je malo prepisal od sebe, pa je bilo, ne.
v resnici svojo staro slavo unavčal. Tako je. Zakaj se maturči že tam? Legacy rock and roll bandi, veš, Ja. kako že prav tisti pesnik največji hit naredil že pred 20 leti. Pa si mislil, vsi so kmeti, v resnici pa kmete je on, ker čez 20 let on isto dela, lega zlomka, mater vola. A veš, kaj je bilo zanč obletnica? 200 obletnica ali ena je bila zanč. Ja, res je. Mislim zanč, 2 let nazaj, pred korono. Tako da se ta tekst ni dober postaral. Ne. Ja, takrat je bil še mlad, pa veš, pa zagret, pa ne. Mislim, se je imel prav, samo vsi ostali komadi niso bili taki hiti katane. To je res. Ironija. Yes. Tako da, drage poslušalke in poslušalci, tisti, ki ste mlajši, pa ne veste, kdo je Alien, pejte pošušati. Mislim, tista plata je legendarna. In še prva plata je absolutno. Še zmeraj vredna poslušanja. Ja, pa tudi, če ne bi bilo njega, tudi, ne vem, Trkaja ne bi bilo, pa marsikega. Vseh teh tu, mislim, se bi, težko bi prišli. Pol bi bil en drug vzor, sam malo kasneje, pa, a veš, ne vemo. V tem timelineu, če smo pri časovnih, pa teh, pa časovnih stezah, mogoče tega bi bilo drugačen, no. Ja, je Alien zihar pionir. Zihar, ne, definitivno. Ti si je bilo rap na hip-hop na slovenskem je definitivno. Saj si bi še sen zgodil, sam mogoče ne bilo toliko vplivno, pa toliko, ker se je takrat to je bilo posod. Ja, cel boom. Je bil hit, ti si bil hit. Ti si rap pripeljal na mainstream, no, tako rekoč. Ja, ampak če se pa vrnemo nazaj na časovne paradokse, pa to ne. Pol so pa eni ljudje ugotovili, da je tole malo problem, ne, tole po času gor pa dol hodati, ne. In to je bil Jean-Claude Van Damme v Time Copu. To je tukaj to vse to prišlo. Zdaj smo pa. Ja. Ne, ni bilo vse, se pravičujem. Sem pa nekaj tudi citat napovedati. Kar ne povej, mogoče ni bilo Jean-Claude Van Damme v Time Copu, ampak. Ker naša današnja citata goste ne more biti bolj delč od Jean-Claude Van Damme. Pa veš, mogoče pa Fenica. To lahko vprašamo, ampak glede na to, da je Andreja Gomboc, Hupi Frudika, doktorca Andreja Gomboc, astronomka, profesorca astrofizike na Univerzi v Novi Gorici in specialistka za črne luknje, by the way, na Twitterju Afna Andreja Gomboc, bo zdaj prebrala ta citat o tem, kaj je sprožilo za kampanjo za resnični čas. Doktorca Andreja Gomboc, lepo prosim. Sprožili so kampanjo za resnični čas, da se take stvari ne bi več dogajali. Njihovo stališče se je še utrdilo teden dni po začetku kampanje, ko se je razširila novica, da so zaradi gradnje nove ionske rafinerije podrli veličastno Čalemsko katedralo in ne samo to. V resnici se je gradnja rafinerije tako zavlekla in so morali zaradi pravočasnega zagona ionske proizvodnje prestaviti začetek del tako daleč preteklost, da Čalemske katedrale sploh ni bilo mogoče zgraditi. Razglednice z njeno sliko so nenadoma postale neznansko dragocene. Res hvala za tole. Ja, res hvala za tole, tole je bilo super. No, a vi ta, ne? Ja, evo ti, kaj se lahko zgodi, ampak, ne? Razglednice, ne, z njeno sliko so bile pa, ne, kar naenkrat ful drage, ne, ker so jih očitno že prej naredili. Ja, valjda, ne, razglednice so postale, ne, sicer ne vem, zakaj bi, ampak. Če so bile že natisnjene, kaj. Ja, ampak če bile so natisnjene verjetno po tem, ko so zgradili, ne. Pa če tizga ni bilo, zakaj bi tiskali, ne? Ja, ne, sem se tle bilo tako, da so katedralo podrli, ne, ampak pol se je pa una ionska rafinerija toliko zavlekla, da je sploh ni bilo, ne. Tako, ja. Ampak enkrat v času je bila, ne. Ja, toliko časa so jo nazaj prestavljali, ne. Ja, ampak enkrat v času je mogla biti, oziroma očitno so te razglednice enkrat v času naredili, pa so se nekje ohranili. Ja, jaz mislim, da se Douglas ni preveč ukvarjal s temi paradoksi, pa je napisal. Mislim, joke je dober, no. Ja, joke je definitivno dober, tako da ne bomo preveč secirali. Za tega, ker se hitro ujamaš v časovno luknjo. Ja, to je res. Ja, ampak v bistvu, ne, pa Douglas ugotovi, da se je tako izgubil že precej zgodovine in da
Da v bistvu da preteklost postaja vse bolj tuja dežela, tam počno vse enako kot doma. In tle čez pečino obešalnik. Ki je isti kot doma. Veš, mi smo v bistvu In smo mi doma. Mi smo doma. No, ja. Evo, ja. To je to. Vse se obrne. Ne? Tako, hvala, ker ste bili z nami. Sledite nam na družabnih obrežjih, ker smo povsod, afno opravičujemo vse. Recenzije, ocene in pisma so dobrodošle v vseh letnih časih. Najlepša hvala za podporo, poslušalsko, moralno in finančno. Brez vas ni nas. Ostanite hupi še naprej. Z vami smo bili Aljo, Peli in Zi. In če ti ta podcast všeč, ga lahko deliš, oceniš ali podpreš. Hvala za vse ribe, .si. Hvala. Hvala, čau. Čau. Čau.